Koliko še zdaj? 200 blokov samo. Samo tu še dolje moram priti, fuck. Ok, sila vremo. Tak, tak, tak. Prijemo do gobic. Poberemo gobice. Tak bomo naredili. Gremo tu dol. Gremo tu tak. Tak, pa tak, pa tak. Evo ga, super. Kaj pa zdaj? Zdaj pa tak, kaj pa pol? Pol pa tja do onega ne moramo priti. Lahko gremo pa tako, samo nič nam, to nam nič ne pomaga. Razen če skočim dol, he? Ne, ne upam. Nič ne bom skakal. Tak. To sem upal skočit. Ker imam armor, ni tako hude panike. Aha, tak mora biti pa tak, evo ga. To... Kako je zdaj to? Tak. Tak, evo ga, lepo. Tako. Tako, lavremo še niže dol. Tako, prijemo sem. Pa bomo kar potem glowstone dol splezali, ker ga tak ne rabimo drugač. Evo ga, tako. Evo ga, odlično. Ma zdaj pa lahko dol skočimo, he? Evo. Malo smo sicer zgubili life, ampak to ni tako hudi problem. Evo ga. Pa smo na podu. Uf. Super. Še malo pa smo pri Nether Fortressu. Vidite, tako raziskovanje meni je všeč. Tako mi je všeč. Da točno veš, ki je, ali recimo, ko morate najdeti oni Fortress, ne? Kako se reče, pač oni Fortress, ko prijete v End Fortress, no pač oni Fortress, tisti Fortress mislim, ne? Tisti je tudi cool, ker vete, v katero smer morate vsaj iti. Naj vete, kak daleč, ampak vete, v katero smer morate iti, pa vete pol, kdaj ste na cilju, ne? Au, wow, to bi bil malo dolgi padec. Nismo čakovali tako dolgi, malo se narobe oceno. Ne, pickaxe mi bo razbil. Fuck. Če se mi pickaxe razbije, imam pa malo problem. Zaradi tega, ker pol nije več šans, da prijem domu. Ker sem njemu nemen nabrat Nether reka, da bi naredil stopnice iz njega, ne morem nič narediti. Ne, gled to, zdaj sem je razbil, fuck. Ok, dobro, ne, še en blok sol se jedna snoro je postavo. Tak, evo ga, huf. Evo ga, vidim, ga živim v zaljavi. Oh. Yes. Yes. Yes, sem da bomo imel, če še res nema, še vedno vrejo snema. Dajmo se ti chat zbrisat, niker je grde. Ne, čakaj, F3Q. Je za to? Ne. Kako je to F3D? A kako se naredi to? Ja, ok, ja. Super. F3D. Ja, super, nije čat. Ok. Zdaj da vidimo, če še mi znamo nazaj priti, ne? Ker to je zdaj najbolj pomembno izmed vsega. Če znamo nazaj priti. Tako, gremo tu gor. E, v bistvu vemo, v katero smer je portal, tako da lahko malo lažje sledimo vsemu skupaj. Tako. Tukaj je kakvi torč lahko... Pa ne vem, če sem jaz toc prišel. Ne, tule sem prišel gor, evo, ja sem vejo. Da mora biti neke torči nekje. Tako. Gremo tu gor. Joj, kako sem to delal. Levo pa desno. Ok, tako. Tu še ena gobica, super. Pa še ena, pa še ena. Tako. Pa mislim, da rim tule čist gor na vrh jaz, ne? No, a... Tako. Šment, da no. To je težko malo gor pa dol plezat. Pa sem zihar sem prišel? Fuck. Sem se že zgubil. V trenutki sem se zgubil, v kjero smer je portal.
Tisti smrt si moramo zdaj odstraniti, čakaj malo waypoints. Death. Remove. Tako. Tja je pa portal. V tisto smer je portal. Jaz sem pa tu. Torej v tisto smer biti... Aha, tam je portal, če tak, čakaj malo. Edit. Neh. Ne! Opa! Odstranili smo si... Odstranili smo si točko. Zdaj se vidi, okej. Okay. Kako ne dol sem prijem? Jaz sem se zgubil. Jaz sem se zgubil. Okej, okay, zdaj... Kaj te zvenče to prav zdaj? Zdajmo spet nazaj. Ker ne vem, če najdo isto pot, po kateri sem prišel, to je problem. Spomnim se pa tudi ne, ki sem bil. Pa tu mislim, da sem nabiral tiste gobice, ne, če se ne motim, tam na onem... hribu. Da, v bistvu smo šli sem. Pa tu smo dol šli. Ajde, menda, upam. Pa tu ne vem, pa če smo po tem grevlu hodili. A, tam so pa torči, čakaj, torči so tam, torči so tam. Torči so tam nekje. Evo ga, do torčev smo prišli, super. Torči pomeni, da smo že bili tu. Mogoče je bilo pametno, če bi jaz to... Samo ko ne moramo nether... Ne moramo prebiti... Bedrocka, ki je gor na vrhu netherja. Mislim, lahko prijemo skozi se enderperlom, ampak ne moramo dejansko ga uničiti. Razen, če bi za Rot of Shift in Crust lahko zamenjali. Ne me zafrka, da se to ki da narediti. Au, ki si? Odvrnost, napad. Ah, približje. Čakaj, nekje sem, sem nekaj točno kje. Po mojem sem šel tule, ne? Po mojem sem šel tu, ja pa nisem šel tu. Ok, zdaj pa zginu. Tudi prav. Tudi prav, meni je ok. Kaj sem šel? V tej smeri ne vem, če sem šel. Tak, samo jejst moramo. Pa šprintat. Ne, tu ne vem, če sem šel med temi... mislim, da sem se zgubo. Mislim, da sem se dejansko zgubo. Ker on je portal, ki sem se ga označil, je zdaj... Ne, torč je tam, nisem se zgubo. Torč je tam, torč se najdo. Yes. Auč. No, gled to. Ne morem tja gor skočiti. Tu je taka lukna noter, tu bom enkrat padal tu lukno. Evo ga, to je to, tu smo ogradili, to tega le. Jap. Našli smo pot nazaj. Menda. Kaj pa zdaj? Kaj pa zdaj? Zdaj mislim, da sem tule gor šel, he? Ja, evo ga, vse se vidijo lepe stopnice. Pa še en torč je tam, super. Kaj pa zdaj? Tam je en torč spet. Jo, da mi je skito tega zombi pigmana mahno, to pa ne je bilo dobro. Okej, še en torč. Pa še tam je en torč. In tule so tisti torči, s katerimi lahko prijemo gor nazaj na portal. Napeto. Se da tu gor priti? Se da prit, ne? Ja, ja, se da prit. Tule gor. Tako. Tu, to se spolnim, to smo, opala, to se še spolnim, ker smo gradili. Spet nekaj pojejmo. V bistvu smo bolj lačni od znemirjenja, kot pa od česa drugega. Samo dve še imamo. Dobro, imamo pa onih bowlov, kar nekaj. Zato? Evo ga, pa smo pri njeli portali. T. Portal. Na rdečo. Safe.
waypoint, tista koja je dlje, tisto moramo zbrisat. Tista koja je poleg nas pa ostane, super. Evo ga, ha. Uspešno! Uspešno smo prišli skos. Ojoj, to pa ni bilo kar tak, bom jaz rekel. Ni bilo kar tak, a ne. Ni bilo kar tak. Mogoče se je bilo res pametno narediti iz mana stila, pickaxe, pa vzeti en mana tablet poleg, ne. Pač. Zdaj manjša verjetnost, da bomo umrli zaradi tega, ker že imamo pot na reto, ampak pickaxe mi bo pol dlje traja, pa lahko kopljem bolj pa vse to. Ker zdaj bi že mogli še enkrat iti do istega Nether Fortressa, da dobimo Nether Ward, ne. Kaj imamo, koliko sepnikov smo dobili? 4. Pa ajde, nekaj je. Še delaš ti tu pšenica, ti moraš tam biti. Ti moraš tu biti. Evo ga, tukaj. Malo sem otrujen. Malček pa sem otrujen, ne. Tu še vedno se nam stone smelta. Kako se naredim floating, čaki. Ker zdaj mislim, lahko jaz naredim floating rožice, he? To je bilo fajn pogledat. Floating... Floral obedience, ti, kaj te to je? Aha. Ne, to... Ne. Čakajte. Floating, se reče floating, ne? Glimmering flowers, evo ga. Okej. Super. Če imam katerikoli floating flower, za katerikoli flower, ki ima efekt functional pa generating flower, ne? Lahko imam izgled pa lastnosti floating flowera pa efekt od one druge. Okej, super. Torej dajmo dva glowstona, ko pa vzememo pasture seeds pa dr. Kako se pasture seeds narejo? Aha, to rabimo, gras rabimo. Okej, to vas bo ni problem narediti. Mislim, gras že tak in tak imamo, mislim, da nekje. Nijemo. Nekje. V enem čestu. Bi mogli imeti. Zdaj, da nijemo. Okej. Pač. Kaj smo škari nijemo? Viš, da imamo neke škare, moramo nekje imeti, ali kaj? Nijemo. Okej. Prvo, kaj moram narediti, ne? Prva situacija, ne? Da si dobilo malo železa. Ker železa nijemo nič. Niti dovolj železa nijemo, da bi en kramp navadili naredili. Tako? Da dajmo malo železa mi dobivati. Ok, kol, lahko naberem s tem železo tudi. Onega mogo pa pustiti na žal. Super. No. To je okej. Gled to, daj, če dobim toliko kola. Opa, to ne smemo porabiti. To tudi ne. To pa lahko. To tudi lahko, super. Tri imamo. To je za enkrat dovolj. Pa što mislim, da bi biti en noter. A ne pa za smeltat. Kje imam zdaj living wood? Ravno prav dva. Ko, a ja, več jih rabimo. Fuck. Nega me hred boli. Včeraj sem šel laufat. Jaz govorim laufat, ne, grem tak enkrat na teden laufat. In grem laufat tak pol maraton, ne. In tak 20 km imam tak eno progo, ki je ful dobra mi. Ampak bolj je problem, da se neko tak čum držim. Da me pol zadi bolijo lopatice. Pa se že
ful poskušal lepo držati pa vse, ampak po dveh urah me začne bolet, pa lahko delam kačem, no.